Dober dan. Hotel sem povedati en reminder, en opomin, ki je edini opomin, ki ga rabiš v življenju, ki ga moraš slišati v življenju. In to je opomin, alarm, ki te skuša zbuditi k temu, da dokler se mi ne bomo združili znotraj sebe, zato moraš narediti integracijo. Zato si pogledal vse moje videe, ki govorijo o integraciji življenja, o celostnosti, zato da si združen znotraj sebe, zato da se lahko združimo izven. Samo če sebe spremeniš, lahko spremenimo svet, drugače ne gre. Če hočeš z mano delati, poglej si moje informacije in stopi v kontakt z mano. Če misliš, da bi bilo tako dobro. V glavnem, dokler ne bomo dojeli kot človeštvo, da je edina pot naprej združitev, ne bomo nikamor prišli, bomo hodili v prepad, dokler ne bomo dojeli, da se moramo združiti. Ampak zdaj bom zvenel ful poetičen, ampak je res, ker res ne moreš drugače razložiti in se bom potrudil razložiti na 101 način, ampak res ne skozi glavo, ampak skozi srce. Mogoče se to čuje romantično in osladno, ampak sploh ne mislim na ta način in bom tudi razložil in sem že večkrat razložil, kaj mislim, ko to mislim. Dokler se bomo združevali skozi glavo, dokler se bomo skušali združiti skozi glavo, skozi zgodbe in skozi misli in skozi identitete, se bomo zmeraj razločevali, ker teh je še pa još. V čutenju smo pa vsi enaki. Človek je človek in vsi čutimo na enak način. In vsi imamo sposobnost čutenja istih čustev. Tako da, to je to, kar to pomeni, ko rečemo, da se združimo v srcu in ne v glavi. Da dojamemo, da smo vsi ljudje, da vsi čutimo. Ful je lahko biti pameten, dokler si tako v neki halici, na svoji topli posteljci, na mehkem stolčku čičaš in pametuješ. To je najlažje delati. Ampak, ko enkrat bomba pade v tvoje mesto, ali pa ko si celo življenje mogel svoje življenje podrediti, naprimer, svojemu otroku, ki je tetraplegik, in namesto, da bi država, katero ljudje plačujemo in delamo za njo, poskrbela, da bombe ne padajo v tvoje mesto, in da človek, ki ima takšno fizično obremenitev v življenju, da mora skrbeti za svojega otroka, ki je tetraplegik, ali pa da imaš raka že dolga leta v življenju, takim ljudem ne samo, da morajo delati naprej in plačevati stroške, torej isti sistem, za katerega delamo, nas torej dodatno še uničuje in obremenjuje in pobija. In da živimo v sistemu, ki takim ljudem, ki itak vsem bi moglo biti omogočeno lepo življenje. Zato, ker bogatstvo je na pretek. Ampak manipulira elita z njim, zato da nas obremenjuje in govorijo, da je stvari premalo in take. Zato, ker vse hranijo v svojem trezorju in potem nam prodajajo bučke, da bi živeli v strahu, da nas lahko manipulirajo. V glavnem, mi plačujemo sistem, ki nas istočasno bombardira dobesedno in v metafori, uničuje in torej meni ne gre v glavo, kako lahko ženska, ki ima otroka, ki je tetraplegik, torej človek, ki rabi konstantno pomoč, ali pa kakršnokoli drugo bolezen, saj nema veze, ker vem, da zdaj se bo eni pametni užgali in bo rekli, tetraplegik ima lahko svoj voziček na pogon iz misli. Razumem in ga lahko upravlja z mislimi, ne vem kaj, vse si lahko zmislijo eni ljudje, ki zares niso imeli te izkušnje, ne? Ki sploh nimajo pojma, kaj govorijo. A pa naprimer ženska, ki ima raka, naprimer. Mati samohranilka ima raka in ima 2 otroka in še zmeraj mora delati običen delavnik.
Torej, da živimo v sistemu, ne samo da nas je uničil in nam dal raka, dobesedno in v prispodobi, ampak da za take ljudi potem ta sistem ne poskrbi. Taki ljudje bi mogli biti oproščeni dela. Kaj pa je fora sistema? Mislim, človek pomislimo, kaj je fora sistema? Fora sistema je, da je poskrbljeno za vse. Fora sistema je, da je poskrbljeno za vse. To je cela poanta sistema. Cela poanta sistema je, da je poskrbljeno za vse. Da je vsem nudena pomoč, varnost, oskrba. To je fora sistema. Ljudje so se dali skupaj, da si pomagajo, ne zaradi drugega. Da preživijo. Zaradi preživetja smo se dali skupaj. In torej živimo v sistemu, kjer za take ljudi, ki rabijo pomoč, ni pomoči. In to je noro, ne samo noro, da živimo v takem sistemu, ampak da ljudje živijo v taki iluziji, da mislijo, da bo nek drugi političar rešil stvari. Ker isti kurac je, kdo je gor, politika je zmeri ista in te stvari se ne spremenijo. Še ena misel, ki je res nora, kako lahko politik milijonar? Kako je lahko politik milijonar? Kako je lahko politik milijonar, medtem ko imamo v državi revščino, medtem ko imamo v svetu revščino in ljudi, ki imajo tako grozna stanja življenja, da komaj preživijo in samo delajo za to, da preživijo. Na drugi strani imaš pa ljudi, ki se preseravajo v denarju. Pač, dokler ne bomo ljudje dojeli, da je dobesedno sistem, za katerega delamo, naš edini skupni sovražnik, skupni imenovalec, če vam nisem dal že dovolj razlogov v mojih prejšnjih videih, da bi se najdli pod stvarmi, v katerih smo skupni, v skupnem imenovalcu, brez pardona, to sem dokazal s svojimi videi, da imamo skupne imenovalce, ki so naše najinteligentnejše, najnaravnejša stanja. Ko bo vsak znotraj sebe to prepoznal, to lahko prepoznaš samo skozi integracijo. Zakaj? Zaradi tega, ker integracija pomeni spuščanje življenjske sile skozi sebe in življenje samo je inteligenca. Nič drugega ni tako inteligentno kot življenje samo. Zato, ker tok življenja, ki tisti trenutek teče skozi tebe, ti daje tisto inteligenco, ki jo v tistem trenutku rabiš. In to je življenje zmeraj poskrbi tako. In kaj sem hotel povedati? Hotel sem povedati, da sem že v prejšnjih videih toliko skupnih imenovalcev izpostavil in zdaj vam tukaj izpostavljam še enega novega. In če kljub vsemu temu še zmeri iščete izgovore, da se razločujemo, zato ker se nočete soočiti s sami sabo, z vsem neprijetnim v sebi, kar bi mogli dati na plano oziroma pustiti za sabo in prečutiti, zato da lahko pustite za sabo in se pridružite k skupnemu imenovalcu. Torej, če še zmeri upirate po vsem tem, kar tukaj dokazujem, potem vedite, da delate v smeri disharmonije. Delate v smeri zla. Ne, to je ono vprašanje, večno vprašanje, kdo je bil kriv, Hitler ali njegovi vojaki? Ne? Njegovi vojaki so bili točno toliko krivi kot on. Kdo je kriv? Krivi so vsi tisti ljudje, ki delajo slabo, še bolj krivi so pa tisti, ki pustijo, da se slabo zgodi. Tisti vsi, ki pustite, da se slabo zgodi, prispevate k temu, da se zlo razširi. In da se slabo zgodi, pomeni, da dovoljuješ slabo v sebi. Ker če slabo ne dovoljuješ v sebi, če si sam sebi sodnik, potem lahko sodiš tudi drugim. Če sebi ne boš sodil, si boš zmeraj govoril, kaj bom jaz drugim sodil. Zato, ker veš, da si tudi ti sam poln masla, poln sranja. Če sebi sodiš, to pomeni, da si iskren sam sabo in se soočiš, se pogledaš v ogledalo in sprejmeš odgovornosti za sranje, ki si ga delal in razrešiš vzrok,
zaradi česar si delal slabo, potem boš sebi sodil, boš dobesedno zaradi tega bil sposoben biti cel človek, torej človek, ki si sodi, istočasno je to stanje moči, ponosa nekega in istočasno stanje ranljivosti, ker se z močjo soočiš s svojo ranljivostjo, torej moč se sooči z ranljivostjo in to je najmočnejše stanje, zato ker je stanje celostnosti. Torej, v sodenju se ti razodaneš samemu sebi v celoti. In ko se ti razodaneš samemu sebi v celoti, si zares močen. To je prava moč. To je prava moč. In če si torej tak človek, če boš to sam sebi dovolil, boš potem lahko to tudi dovolil drugim ljudem. Oziroma zahteval od drugih in vodil ljudi v to. Drugače ne gre. Ne moreš dati nekaj, kar nimaš. In v glavnem vsi tisti, ki ne sodite sebi, dovoljujete, da se sranje dogaja naprej v življenju in ste ravno toliko krivi, kot tisti, ki povzroča zlo. Že to, da sebi ne sodiš in s tem drugim ne moreš, da bi preprečil drugemu, da dela slabo, to mislim. Torej, če ti sebi ne sodiš, pomeni, da istočasno tudi ti delaš slabo. Ne samo zato, ker dovoljuješ, ampak imaš tudi ene stvari, ki jih delaš slabo in se nočeš soočiti z njimi. Lahko si zaveden ali nezaveden. Zato imamo pa življenje, da nam zrcali nas same, da se boljše vidimo in ta kanal je tudi eden od teh zrcal, da se ljudje lahko vidijo skozi svoje iluzije. V glavnem novi skupni imenovalec. Novi skupni imenovalec so vsi ljudje, ki so v stanju disharmonije, tudi sam sem bil in delno še zmeraj sem, ampak se bližam vsak dan k harmoniji. Oziroma sem že z eno nogo v njej, bi lahko rekli. In hočem povedati, da torej vsi, ki so v disharmoniji, zavedno in nezavedno podpirajo disharmonijo in niso sposobni preprečiti, da bi se disharmonija nehala širiti. In torej spet skupni imenovalec. Torej, in zdaj pa je samo vprašanje, pod kaj bi se rad podpisal, s čem bi se rad poistovetil, kakšno zapuščino bi rad zapustil. Ali bi rad spoznal samega sebe, ali bi rad spoznal čarovnijo samega sebe, ali bi rad zares bil opolnomočen človek. To je vprašanje. Ali si želiš življenja? In jaz vem, da eni ljudje si ga ne želijo. Marsikdo je že obupan, ne? Marsikdo je že obupan. Jaz mislim, da večina folka je obupanega, ne? Ko greš na internet in vidiš vse te videe in podcaste in komentarje ljudi, gremo biti realni, ne? Eni ljudje ful zaničujejo internet, ampak mi smo zdaj v obdobju obstoja, kjer smo najbolj povezani preko interneta. Mi nismo toliko povezani družbeno. Mi smo večinoma povezani preko interneta. Če greš ven na sprehod, boš videl ljudi na mobitelu, torej ljudje so kao zunaj, ampak v resnici je njihova energija na internetu, mi smo združeni na internetu. In pač internet je kot nek community, kjer se pač druži cel svet, je ena ploščad, kjer se zberejo ljudje iz celega sveta. In zdaj se tukaj največ družimo. Tako da vsi tisti, ki zanemarjate moč interneta, nimate pojma, kaj delate. Kakšno šanso imamo? Mi imamo tukaj zelo veliko šanso. Šanso po združenju na tak način, kot ga nismo nikoli imeli šanso. Internet je ful močno orodje. Torej, pod kaj se boš poistovetil? Ali bi rad spoznal svojo pravo moč? Ali bi rad zares živel samega sebe, samo sebe,
Zmeri, ko govorim moškim in ženskam. Ampak, ko govorim človeku, zato rečem kot moški spol, zato ker človek je tisti človek, je moški spol. Torej, ali bi rad spoznal čarovnijo, ali bi rad spoznal čudež življenja, ali bi rad spoznal čudež samega sebe, ali bi rad bil celosten, ali bi rad bil močen, ali bi rad bil najjača verzija sebe. Ne zato. V procesu tega boš itak spoznal, da je nad tabo Bog, da nisi ti Bog in da je največja stvar, najmočnejša stvar stanje, služenja. Pomisli tudi malo, kdo lahko pomaga. Pomaga lahko samo močen človek. Šibek človek ne more pomagati. Če je tvoja želja, da se ojačaš, zato da boš lahko boljše služil ljudem, to je prava moč. Če se hočeš ojačati, zato da se boš kurčil, potem pa to ni prava moč. Potem še zmeraj nekaj skušaš dokazati, prikriti neko nevrednost v sebi. Tako da dokler to delaš, je jasno ko beli dan, da v karakterju nekje tli nevrednost. In torej, če te zanima življenje, lahko stopiš v kontakt z mano, lahko sodelujemo, lahko komuniciramo. Dovolj je že, da si izpostavljen mojim videom. Če pa hočeš ekstra napredek, nudim tudi to. Jaz sem samo človek, nisem popoln. Ne bom rekel, da sem daleč od tega, ker nisem daleč od tega. Sem kar raketa. Nisem najjači, ne? To je jasno ko beli dan, ampak sem kar raketa. In sem hotel samo povedati, da pač izpostavljam toliko dokazov, skupnih imenovalcev za človeka kot pristni izgovor za to, da se končno združimo. Ker mi rabimo razlog, da se združimo. In razlogi so, tukaj so. Izdajam jih cel cajt. Že samo to, da se poistovetiš z mojim sporočilom, da se podpišeš po to, kar govorim, kaže na to, da si želiš združenja oziroma da si združen. In mi rabimo to, sploh ti kot moški. To je itak vezano na vsakega človeka. Moški, ženska, otrok, nema veze. Ampak ti kot moški, torej če mi ne verjameš, si poglej kakšne moje stare videe, na koncu svojih videov bom zmeraj dal link do drugih videov, katerih bi si želel, da jih pogledaš. Ampak, če še do zdaj nisi dojel, so ženske. Otroci so prvo kot prvo nemočni pri odločanju v svetu in ženske so zrcalo moškega. Torej, moški realno so tisti, ki kreirajo ta svet, ta fizični svet. In namesto, da bi mi kot moški zaščitili ta svet, se vsi bojimo za svoj red, za svoj egoizem, za svojo sebičnost in s tem dovoljujemo, da se sranje nadaljuje po svetu. Če bi vsi moški na tem svetu stopili skupaj, dojeli resnost situacije, kaj se dogaja v svetu, posilstva otrok, pobijanja otrok, pridobivanja krvi od pobijanja otrok, zato da se ga oni religiozni najvišji fiksajo gor z krvjo otrok in ne vem kaj vse obstaja in obrezovanje penisov za pridobivanje kožice, ker je tisto najbolj vredna stvar in pol delajo kreme za elito in ne vem kaj vse obstaja. Jaz mislim, da so take grozote na elitnem nivoju, da se mi sploh tu obični ljudje ne zavedamo. Sploh se zavedamo, ne. To, kar sem povedal, po moje sploh ni vse. Grozote, ki se obstajajo, ki se dogajajo v resnici. In torej moški, ki se s tem nočejo, nasplošno ljudje, ki se s tem nočejo soočiti, dovoljujejo, da se to dogaja naprej. In torej najlažje je biti na svojem območju, kjer je zaenkrat vse mir, si zakrit oči in se dela, da tega ni. Meni je šlo ful na kurac, kdo je v familiji rekel, Uroš, pusti, to se zdaj pri nas še ne dogaja, sem si mislil, pizda, ravno zaradi tega bo pa prišlo k nam. Namesto, da bi zaustavili stvari, dokler so še nekje daleč stran, čakamo, da se razvijajo po celem svetu. Pol, ko je enkrat bolezen, ko je rak razpasen, je gotovo.
Bolezen je treba zatreti, ko je nastala. Tako, ko je nastala, jo je treba zatreti. Jaz ne bom nikoli pozabil, sem bil pri zdravniku, en kao najjačih dermatologov v Sloveniji, ker sem šel k parim dermatologom po različna mnenja, ker vsi tri niso imeli pojma. In sem šel k njim in ta kao najjači mi je rekel, ne vemo, kaj je ta bolezen, ki jo imaš, zgleda, da je luskavica, ampak moramo počakati, da se do konca, čisto do konca razviješ, čeprav sem imel že fleke po glavi, take fleke sem imel po glavi. Moramo počakati, da se do konca razvije, zato da lahko diagnosticiramo zapravo. Torej, oni bojo pustili, da človek propada, zato da bojo postavili neko diagnozo. In itak pol zdravila nimajo za to. Mislim, kakšni idioti. V glavnem, tako je itak večina ljudi na svetu. Mi vsi samo čakamo. Jaz sem tudi čakal, ne? Saj sploh ne morem obsojati, ker sem jaz tudi čakal. Jaz sem čakal 30 let. Sem čakal 30 let, da sem sprejel odgovornost za svoje življenje, da sem nehal čakati, da me bo nekdo drug rešil. Od 18. leta se spomnim, od 18. leta sem bil tako, kdaj me bo nekdo dal navodilo? Ker sem bil voden ko ovca. Sem bil voden ko ovca cel life in sem čakal od 18. leta do 30. Kdaj mi bo kdo dal navodilo, da jaz rešim stvari v svojem lifeu, da se nekaj zgodi v mojem lifeu? Kdaj mi bo kdo dal navodilo? Sem čakal ko ovca, tako dobro sem bil sprogramiran. Dokler nisem dojel, da fuck, pri 30. sem bil tako, oh shit, noben ga ne bo. Pizdarija, noben ga ne bo. Vse bom mogel sam narediti, ne me jebati, stari. In v glavnem, vse moraš sam narediti. Vse moraš sam narediti. In hvala Bogu, obstajajo ljudje, ki ti bojo nudili pomoč. Zato, ker so šli sami skozi podobno stvar, ker so na podobni stopni, gremo reči, prebujanja v življenju. In si pač lahko pomagate in pač nadaljuješ k razreševanju svojih problemov. Jaz imam povsod na internetu, nič ne skrivam, kontakte imam, počekirajte si, kdor hoče sodelovati, sem odprt za to in komaj čakam. Jaz si tak ne vidim drugega smisla, tle vidite bobne, jaz si tako mislim, ma ful mega je igrati bobne, ampak če jaz ne delam tega dela, meni bobni nič ne pomenijo. Nič mi ne pomeni, dol mi visi za njih. Dol mi visi za muziko in za bobnanje, če jaz ne delam tega dela. To je to, kar si zares želim. Tako da jaz komaj čakam, da bi kdo mene kontaktiral ali pa mi napisal kakšen komentar. Samo zato, da razbijem čim več iluzij. Vsaka stvar, s katero se mi ukvarjamo v življenju, vsaka stvar, s katero se mi ukvarjamo v tem življenju, vse panoge življenja, cel spektr življenja, vse, kar delamo, če to, kar delaš, ne vodi v združevanje tebe in drugih ljudi, če ne vodi v harmonijo, potem uporabljaš to isto stvar za distrakcijo. Ljudje bojo rekli, jaz delam to za zabavo, jaz delam to za zabavo, jaz seksam za zabavo, jaz pijem za zabavo in ne vem kaj, jaz se zabavam. Ne, to radi ljudje rečejo. Ampak niso zavedni dejstva. Nimajo utelešenja, ki bi jim razodelo, da a niste ugotovili v življenju, da včasih imaš dan, ko nema veze, kaj delaš, zato ker si tako sproščen. Tako si sproščen, da nema veze, kaj delaš, ti uživaš, zato ker si sproščen. In pol imaš lahko pa dan, ko delaš tisto svojo najljubšo stvar in ti jo ni realno zares zadelati, ker nisi sproščen. Pač torej, kot slišiš ljudi, ko govorijo, vprašajte se v svojem življenju, ko delate stvari v življenju, ki jih delate, ali jih delate, zato ker je to res neko vaše pristno poslanstvo, ki vodi v združevanje ljudi in imate dokaze za to, znotraj vas in zunaj vas, ali je to samo ena stvar, s katerim služite denar in je v resnici distrakcija za vas. Zato ker, kadar ti dosežeš notranje zadoščenje, notranjo sprostitev, notranji mir,
ker si razrešen človek, ker nimaš več nobenih stvari, od katerih bežiš, ker imaš čisto vest in sproščen nevrološki sistem, mirno sproščeno telo, ne zato, ker se siliš v sprostitve, kot so ledene kopeli in meditacija, ampak v razreševanje problemov, torej ne v reguliranje stresa, ki je ta trenutna duhovnost in vse, kar poznamo v svetu, je samo reguliranje stresa. V integracijo, kjer ti dosežeš spremembo svojega stanja, ki ga ohranjaš iz spontanosti. To je biti učinkovit s svojo energijo. Transformiranje problema. Vzeti gorivo problema, zato da ga razrešiti in ustvariti nekaj novega. Neko novo stanje. Tudi, če si homoseksualen človek ali transseksualen človek ali pa pač ženstven oziroma pomožačena ženska človek ali kakršnokoli stanje disharmonije, ki ga živiš, ali pa se zdaj počutiš, da te obsojam, ampak mogoče v sebi čutiš, da bi pa se rad spoznal, ker nisi siguren, če si to res cel ti. Jaz ne obsojam nobenega stanja disharmonije, ker sem sam bil v disharmoniji in delno še zmeraj sem. Ne obsojam nobenega stanja disharmonije. Kar obsojam je vzdrževanje in povzročanje stanja disharmonije. Zato, ker to prenaša bolečino vsem. In odraslost je ravno v temu, da je človek sposoben prevzemanja odgovornosti za svojo izkušnjo brez projeciranja na druge ljudi. Torej, kaj bi rekel svojemu otroku? Kaj je ena najjačih lekcij, ki jo lahko daš svojemu otroku, ko ga vzgajaš? Ena najjačih lekcij, ki jo lahko daš svojemu otroku, ko ga vzgajaš, je, da mu zmeraj dovoliš, da čuti, kar ima začutiti, da nima upora življenja, ki teče skozi njega, da nima strahu pred samim sabo, da je svoboden v izražanju, čutenju samega sebe, vsega, kar se dogaja v njegovi izkušnji, ampak da ob tem ne projecira bolečine na druge in sebe. Torej, če je jezen, se ne sme rezati in ne sme drugih napadati, lahko pa kriči, kolikor hoče. In se napenja in je jezen. To je to. To je stanje odraslosti. To je stanje, kako odrasel človek sprejema življenje. Torej, sila, ki teče skozi mene, je moja odgovornost. To sem jaz. In že samo to, da tako dojemaš stvari, se bo ista stvar, ki teče skozi tebe, uporablja za vzdrževanje in povzročanje harmonije. Če se boš pa upiral temu, kar teče skozi tebe, boš znotraj sebe in zunaj sebe ustvarjal disharmonijo. To je to. Bom dal en primer. Naprimer, če ti čutiš v sebi jezo in jo ne izraziš, brez da napadaš človeka, torej ti potlačiš jezo, ostane neizražena, v tebi bo, dokler ne bo izražena, in ker si zadrževal v sebi jezo in bil fake, te stvari se zmeri čutijo, bo tudi drugi človek fake, zato ker ti držiš nekaj nazaj, bo tudi on držal nekaj nazaj. In povzročaš disharmonijo v sebi, ker ne izražaš svoje čustva, in povzročaš disharmonijo nezavedno v drugih ljudeh, zaradi tega, ker če se boš ti držal nazaj, se bom tudi jaz držal nazaj. Če pa ti izražiš jezo, brez da jo projiciraš na drugega, ti spuščaš skozi tebe, kar tisti trenutek teče, vzdržuješ harmonijo v sebi in učiš druge, kažeš, da je cool biti realen človek in živeti življenje, in potem si tudi on dovoli to. In torej kolektivno, izven sebe, vzdržuješ harmonijo. Torej,
ta nasvet, ki bi ga dal jaz otroku, je nasvet za vsakega človeka, ki skuša znotraj sebe in izven sebe vzdrževati harmonijo. Čeprav zgleda soočanje z biti realen v življenju, čeprav zgleda to na prvi moment neprijetno, ker nismo navajeni, je živeti to realnost, resničnost samega sebe na dolgi rok najjača zapuščina, ki jo lahko narediš zase in za ta svet. In je edina stvar, ki meni prinaša izboljšanje na vseh 3 avtoimunskih stanjih. Ful zanimivo, ker sem probal vse živo. Bom naredil video v prihodnosti, kaj vse sem probal. In da je to edina stvar, ki deluje. S tem namenom sem prišel na internet. Tako da res je to, da dokler se mi znotraj ne bomo združili, se ne bomo zunaj združili. In pač res je lahko biti pameten, dokler si pač sam doma, naprimer, in si na svoji topli postelji. In ravno to, da smo zdaj vsi razločeni med sabo in sploh s to tehnologijo, do neke mere uporabljamo za nepovezovanje, namesto za povezovanje in razreševanje, uporabljamo samo za neko opazovanje in projeciranje svojih problemov. V bistvu je ful dober mehanizem, kako ne doseči integracijo, ker če vsak doma pri sebi, torej v realnosti si fake in pol doma vsak pri sebi buli samo druge ljudi in komentira neke res bolane stvari. Pač to je nisem sposoben življenja, tle prek tehnologije bom pa izrazil vso to svojo pokvarjenost, ki jo nisem mogel živeti tisti trenutek, ker me je bilo strah. In torej namesto, da bi tehnologijo uporabili za povezovanje, jo uporabljamo za distrakcijo. Ne, vse je orodje, zdaj je pa odvisno od tebe, zakaj boš uporabil. Boš šel na internet, boš metal svoje življenje stran, boš dajal svoje življenje v stvari, ki so ti distrakcija in kurijo tvoje življenje, porabljajo tvoje gorivo, ali boš pa uporabljal za razreševanje in za bogatenje tvojega življenja. V glavnem namen tega videa je bilo itak vse, kar povem, ampak skušal sem samo postaviti še en skupni imenovalec, ki je tisto, kar bi te mogoče motiviralo k temu, da bi se odločil za harmonijo v življenju. Ker mi bomo mogoče ene stvari, ki so skupni imenovalci, prepoznali mogoče prepozno, zato ker čakamo, da dokler pač ni pri nas, ni problem, dokler je nekje v tujini, je njihov problem, ampak realno to, kar je v tujini, je tudi naš problem. In mi imamo itak polno svojih problemov. In prej kot boš opustil vse zgodbe v svoji glavi, na katere si navezan, zaradi tega, ker si ne dovoliš čustev, ki si jih v življenju potlačil in se zaradi tega s temi zgodbami, na katere si navezan, razločuješ od drugih ljudi, dokler se ne boš soočil s temi čustmi in opustil navezanost na svoje zgodbe, ti ne boš mogel živeti v skupnem imenovalcu, kjer bomo skupaj sodelovali in živeli v harmoniji in kjer bomo končno lahko postavili harmonični sistem. Drugače ne gre. Ni druge poti, ne vem, kdaj bojo to ljudje dojeli. Ni druge poti. Vse, kar delaš v lifeu, če ni usmerjeno v to, da prinaša tebi in vsem harmonijo, soočenje z življenjem, če ne prinaša tega, potem je distrakcija v svojem življenju. Tako lahko veš, koliko je vredno to, kar delaš v življenju. Ali prinaša harmonijo tebi in drugim, če tega ne, potem je distrakcija. Potem je distrakcija od realnosti, nesposobnost soočenja z realnostjo. In torej pol to samo delaš, da greš skozi live. Ampak s tem
Torej živiš šibko življenje, ker dovoljuješ, da se zlo dogaja in nadaljuje. In zdaj bi mogoče nekdo rekel, ma kaj pa lahko jaz, sem ženska tle, imam 3 otroke, kaj pa jaz lahko? Sem dal prej lep primer, že samo to, da sama stremiš k lastni harmoniji, k sprejemanju življenja, ki teče skozi tebe, torej sebe daješ v harmonijo. Otroci se itak učijo od vzora. Meni je mama govorila 1000 stvari, ko sem bil otrok, nič si nisem zapomnil. Zapomnil sem si samo njeno obnašanje. Mi se vsi učimo od obnašanja, ne od besed. Besede nimajo nobene energije. To, kar ljudje delajo, to se mi učimo. In še bolj, to, kar je energija zadaj, kar je namen tega. Še vsak otrok se nauči, kdaj je mama manipulirala in kdaj ne. Ko pa tudi sami začnejo manipulirati. Od koga pa mislite, da se naučijo? Manipuliranje kaj pomeni? Delam eno, v energiji je pa drugo. To je manipuliranje. In v glavnem, kaj lahko ti narediš kot človek? Kaj lahko ti kot človek narediš? In si misliš, kao, da to se tebe ne tiče, kao. To se tiče unih, gor. To se vsakega od nas tiče. Sistem se ne bo spremenil od tam zgoraj. Sistem se bo spremenil skozi nas, skozi vsakega posameznika. In moč je tam, kjer je sprememba. Moč je tam, kjer je sprememba. Najmočnejša moč spreminjanja tega sistema se bo zgodila skozi tiste, ki bojo spremembo naredili. Ne skozi tiste, ki bojo čakali, da bojo drugi naredili spremembo. Samo če ti sam začneš spremembo, si tisti prvi glavni borec za spremembo v svetu. Bodi del tega. Zmoreš, pizda, ne me jebat, če si prišel do sem v lifeu, če smo šli skozi vse to, kar se je dogajalo v lifeu, bomo prišli tudi do konca. In torej bori se zase, pizda. Torej, kaj lahko narediš? Bori se za svojo harmonijo. Normalno, za preživetje tudi, ampak za to, da bi bil harmoničen človek, kaj narediš s tem? Kot sem prej povedal, lastna harmonija, svojim otrokom si vzor, da je nova generacija ljudi harmonična in tak bo tudi vpliv. Potem to se širi, kot bolezen se potem širi, oziroma kot ljubezen, odvisno od tega, v kakšnem stanju si. To se širi, je nalezljivo. Prej sem povedal primer, kako to vpliva na ljudi. Dobro opazuj, drugič, ko imaš interakcijo z ljudmi, boš videl, če boš sam kaj prikrival, boš videl, da bojo tudi drugi prikrivali. Tako je. In eni ljudje so tako prestrašeni, da tudi, če boš pristen, bojo še zmeri prikrivali, jebi ga. Ampak je pa dosti takih ljudi, ko se odprejo, takrat, ko se ti odpreš. Imeti odprto srce je nalezljiva stvar. In jaz sem zmeraj govoril, da največja moč v tem življenju je imeti odprto srce, zato ker živimo v svetu, ki ima večina ljudi zaprto srce, ker nočejo biti več ranjeni, ker so bili ranjeni. Ampak najjača moč je kljub vsemu sranju imeti odprto srce in iti naprej. Zato, ker v odprtem srcu se vse te bolečine stopijo, zato, ker jih prečutiš. To je največja moč. In če si tak človek, si vzor svojim otrokom, družini, skupnosti in vsem. In tam, to je iskrica, kjer se bo začelo gibanje, spreminjanje človeštva. Tam. To je to. To je ono, kar je pomembno. Tle se bo zanetil cel svetovni plamen. Tle se bo zanetil. V vsakem posamezniku, ki bo dovolil, da življenje teče svojo pot. Bog je ful bolj inteligenten od nas. Kreator je ful bolj inteligenten od nas. In točno ve, kaj rabimo, zato da bi vse funkcioniralo. Mi moramo samo nehati biti v strahu.
Zato, ker dokler si v strahu, si v disociaciji. In biti v disociaciji pomeni ohranjati svoje stanje ranjenosti. Ranjen človek ne more drugega dati kot ranjenost naprej. Zdravljenje je najpomembnejši element našega življenja. Skupnih imenovalcev je dovolj. Znotraj mojih videov, če si naletel na ta video, si poglej še prejšnje videe, na mojem kanalu ni starih videov, vsi so frišni videi, tudi če so par mesecev stari. Če bo kakšen star, ga bom zbrisal, oziroma napačen. Skupnih imenovalcev sem izpostavil že dovolj. Skupni imenovalec je vse, kar nam onemogoča harmonijo. To je naš skupni sovražnik. In če se ne boriš za harmonijo, se boriš za disharmonijo. Druge poti ni. Ali si za harmonijo, ali si za disharmonijo. In zdaj poglej svoje življenje, kakšen vpliv ima tvoje obnašanje. Ne zato, ker se trudiš biti prijazen, ampak če si spontan v svojemu izražanju, če si iskren, pristen, kakšen ima vpliv tvoja energija, tvoj karakter. Ne, kot pravim, ne zato, ker se trudiš iz glave živeti prijazno in po neki mentalni integriteti. Kakšen si zares, kakšen ima zares vpliv? Če bi si dovolil biti takšen, kakršen si, kakšen vpliv imaš? Če je disharmoničen vpliv, pol veš, da te čaka delo na tebi. Če imaš harmoničen vpliv, super, imaš manj dela na sebi. Vsi ga imamo. Hotel sem samo povedati, da torej mi smo vsi v disociaciji od otroštva naprej in razsvetljenje ni nek bav, ki pretekle generacije sploh pojma niso imele, kaj govorijo. Razsvetljenje pomeni stanje harmonije, stanje odprtosti, kjer si ti v večini predelal svoje esence do te mere, da ti zdaj živiš stanje harmonije. Fine tuning oziroma učenje lekcij brez bolečine, zato ker si zdaj zaveden in integriran svojih senc, bo pa potekalo do smrti. Mi smo se prišli učiti. Mi smo se v ta life prišli učiti in izkušati življenje. In vsak dan se učiš. Če si odprt, se vsak dan učiš. Hočem samo povedati, da eni ljudje govorijo, da razsvetljenje ni možno. Razsvetljenje je stanje naravnosti človeka, spontanosti človeka in tak človek je zdrav. In razsvetljenje je stanje harmonije, ki je dosegljivo vsakemu človeku, je njegovo naravno stanje, njegova pravica, da ga živi, mu pripada, mu je bilo oduzeto in je vsa bolečina v tvojem življenju ravno test tega, da testira, če je to tvoje naravno stanje res močno stanje. Življenje je samo test. Če je tvoje stanje res močno stanje. In močno je ne zato, ker si ti zdaj izgledaš zajeban, ampak zato, ker si dovoliš biti celosten. Moč je v celostnosti, ne v moči. Moč je v moči in v šibkosti. Ne samo v moči, ali pa samo v šibkosti. Močen človek je cel človek. To je to. To je prava cela definicija moči. In to je to. V glavnem hotel sem samo reči, da če se še zmeri ne najdeš pod skupnim imenovalcem, ker hočeš imeti z nekim svojim prepričanjem svoj prav, pomeni, da to delaš samo zaradi distrakcijo, kot distrakcijo, ker skušaš prikrivati nek svoj občutek manj vrednosti. Ker v resnici vse, kar imaš za narediti, je za narediti svoje zdravljenje, ki te bo pripeljalo v harmonijo, kjer bomo lahko končno harmonična družba. In to je to. In če delaš karkoli v življenju,
kar te vodi stran od tega, vedi, da je vse to ena distrakcija in samo izgovor, zaveden ali nezaveden, ker se nisi sposoben soočiti s svojimi ranami, s svojimi bolečinami. In to je to, tako da zdaj ni več izgovorov. Živimo v dobi informacije, marsikdo na internetu ti bo nabijal, da če 20 let meditiraš, da vse to, kar rabiš delati, ampak to je bullshit. V lifeu se moraš soočiti s bolečinami in to ve vsak fitnesser, da mišica raste samo, če jo strgaš in potem regeneriraš in tako to se aplicira na vse v življenju. Bolečina te bo ojačala samo, če si dovoliš obdobje regeneracije. In regeneracija po bolečini ne zgleda kot disociacija in samo opazovanje te bolečine, ampak ponovno čutenje te bolečine. Ponovno čutenje bolečine, ki ni bila izražena. Oziroma, niti ni, da čutiš ponovno bolečino, ampak bolečina je nastala zato, ker življenje ni bilo izraženo. Torej, bolečina ni samo življenje, ampak upor življenju. In torej zdaj, kar moraš sprostiti ta upor življenju. To je bolečina, zato da življenje lahko teče skozi tebe. In to so vsa ta naša potlačena čustva, stanja in počutja, kakršnakoli stanja, ki jih pač nočemo živeti. In zaradi tega od njih bežimo. In torej, če nisi sposoben tega živeti, bežiš k temu, k nečemu drugemu in s tem pač prispevaš k disharmoniji v svetu. In to je to. Ajde, see ya.